Inovacije ter razvoj predstavljajo priložnost za globalno prihodnost. Letošnjega festivala keramike v Radovljici se je udeležilo 17 razstavljavcev, ki so poskrbeli za pisano ponudbo različnih vrst keramike in umetelnih izdelkov. Ta festival seveda ne moremo primerjati s čokolado, je precej manjši, ker je specifičen, ampak ravno tako neka zasnova tega festivala prihaja iz te naše tradicije, iz Lubanske sklede, tako da upamo, da ta festival s časoma postane še večji in da res privabi razstavljavce iz celotne Slovenije, kajti to je edini festival keramike v Sloveniji. S Centrom za usposabljanje, delo in varstvo Matevža Langusa iz Radovljice so pripravili delavnice oblikovanja keramičnih izdelkov, namenjene tako otrokom kot odraslim. Veliko zanimanja pa je požela tudi bogata razstava keramičnih krožnikov. Zakaj krožnik? Radovljica ima novembra festival okusov, okusi Radovljice, no in to je tudi naša tema na tem festivalu, torej izbiramo obiskovalci, torej tukaj ocenjujejo obiskovalci po njihovem mnenju najlepši krožnik. To je tisti, ki pač zmaga, keramik, dobi nagrado, je odkupna razstava, obiskovalci pa pač izberemo tudi izmed njih in žrebamo in potem obiskovalci dobijo tudi ta krožnik. Nina Medenovic se je v svet keramike podala šele lani, ko se je ponudila priložnost za ugoden nakup rabljene peči. Ker je bila ogromna peč in da se je to napolnilo, je bilo ogromno dela, tako da pa se je kratko prijelo. Mi je ljubo, prej sem se z ilustracijo ukvarjala, zdaj sem pa to malo prenesla na keramiko in se poslikam s svojimi risbami. Kaj vse izdelujete? Vse živo, kar si lahko zmislim, pa še kdo da kakšno idejo. Ne, vrčke za olje, pa žlice, glavnike. Kje črpate ideje? Od povsod, vse inspiracija.